Najprej sem lep pozdrav na prvem dogodku v tej sezoni dogodkov IDŠ, se pravi Inštitut za delavske študije. Najprej moram izreči par zahval, in sicer Društvo za promocijo žensk v kulturi Mesto žensk in pa Galeriji Škuc, ki je pomagala pri soorganizaciji dogodka in so nam omogočili ta prostor in pa še vse ostale tehnično podporo. Potem se tudi opravičujem Lenko Đorojevič, ki je kuratorka razstave Cik-Cak, v sklopu katere je ta dogodek danes tudi tukaj predstavljen na tem prostoru, ker je žal zbolela, tako da v bistvu jaz na mesto ne povem samo par stavkov o tej razstavi oziroma zakaj je pravzaprav ta dogodek del te razstave. To je razstava Cik-Cak, je zasnovana na sodelovanje različnih mednarodnih kolektivov, še posebej s področja bivše Jugoslavije, ki se na svoj lastni način ukvarjajo tako z aktivizmom, teorijo, umetnostjo, ki se ukvarja s feminizmom in tako pravzaprav prikazujejo različne načine uporabe oziroma interakcije s feminizmom. Vsak na svoj način, tako da pravzaprav odgovarjajo nekemu temu razvejanemu razvejenim smerem razvoja feminizma, ki so se zgodili po razpadu Jugoslavije in tudi tako delno odgovarjajo naši temi. Tako da toliko o razstavi, ki se lahko še pogledate do konca tega tedna. Drugače pa se pravi okrogla miza, naslovom Vznik nove feministične levice, premislek o dediščini jugoslovanskega feminizma v luči novih feminističnih iniciativ in pa oblik nove levice. Tako bo se dogodek zasnovan tako, da naprej sledi kratek uvod z moje strani, potem predstavitev oziroma par prispevkov v strani vsake gostje, kasneje pa tudi še vprašanje z moje strani in pa strani publike. Tako da naprej pozdravljam gostje. Naprej na moji skrajni desni je Ana Petrovič, doktorica znanosti, samostojna raziskovalka, ki trenutno poučuje na Umetniški akademiji na Dunaju. Se pa ukvarja z preko člankov, dogodkov in projektov za dogodki oziroma za temami s področja post-Jugoslavije, torej zgodovina, spomin, kultura, umetnost in pa tudi feminizem. Hvala, da se z nami, Elena. Potem sledi Metka Mencin-Čeplak, asistentka za področje sociologije in raziskovalka na področju družbene vede in pa članica nadaljne skupine ženske za politiko. Pozdravljena. In pa na koncu še Ana Marija Šiša, študentka, oziroma magistrska študentka sociologije kulture in pa članica programskega odbora IDŠ, ki se je tudi v svoji diplomski nalogi ukvarjala z marksizmom in feminizmom v Sloveniji. Torej pač s temo, ki pravzaprav odgovarja naši današnji razpravi. Zdaj bi samo začetek povedala, da seveda je tema, ki jo tukaj odpiramo, je zelo široka in raznolika in zagotovo ne bomo mogli vsem delom te debate dati svojo pozornost, ki se zaslužijo. Je bolj namenjena kot nek prvi dogodek, ki bo odpiral razmislek o teh stvarih. Tudi v meni smo tako s formo dogodka kot s časom, ampak vseeno upamo, da bo to še dogodek, eden izmed mnogih dogodkov, ki bo to temo odpiral. Tako samo za začetek, kratek uvod z moje strani, potem bom predala besedo sogovornicam. In sicer delovanje žensk v političnih organih nedanje Socialistične federativne republike Jugoslavije, obstoja avtonomne ženske organizacije AFŽ, in pa kaznejše feministične iniciative na tem območju, še posebej drugi polovici 70-ih let, pričajo v intenzivnem, tako teoretskem, kot tudi aktivističnem obdobju, ki je ženske emancipacije in pa razmisleka o novih vlogah, novih družbenih vlogah žensk. K temu delno prispevajo tudi sistemsko prizadevanje za enakopravnost spolov, ki je spodbujalo ženske aktivni participaciji v javnem življenju in pa se zavzemajo za reševanje tako imenovanih specifičnih ženskih vprašanj. Hkrati pa je seveda jasno zadanje strukture politične imele do vseh gibanj, ki se ukvarjajo z feminizmom oziroma tako imenovanim ženskim vprašanjem, izven uradnih struktur, precej ambivalenten, pogosto pa tudi negativen odnos.
In tudi žensko vprašanje, tako imenovano žensko vprašanje, je bilo pogosto potisnjeno v ozadje tega nove gradnje družbe. K temu tudi prispevalo specifično razumevanje načina ženske emancipacije kot del delovske emancipacije. No, jugoslovanski feminizem oziroma feminizmi, ki so nastali kot odgovor na ta tako imenovani državni feminizem v narekovajih, zakor niso enotna zgodovinska ali politična kategorija, a so vendar tudi različnim obdobjem, razvojem, smerem, funkcijam, ki so jih upravljale, bile ključne za razvoj nadaljnih gibanj po razpadu Jugoslavije in so tvorile tudi pomemben dejavnik alternativnega celodružbenega gibanja v 80-ih in pa 90-ih. No, kljub živosti in razvejenosti feminizma je opazen nek zatom po razpadu Jugoslavije, tudi neka vidnost perspektiv feminizma, predvsem tistih, ki so išle iz tradicije marksizma in so proizvedle pomembno razpravo o odnosu feminizma in pa marksizma v tistem času. Zatišje, ki je sledilo, je se posvet različnih kulturnih in političnih dejavnikov, tudi problemov torej samih feminističnih gibanj. Ker pa smo v zadnjem času priča tudi v slovenskem prostoru spet ponovni vidnosti feminističnih iniciativ in pa gibanj, ki vsebujejo levičarske tendence in pa uspeha nove levice, ki se tudi med drugim ima za feministično levico, se zdi primerno, da ponovno premislimo zgodovino in pa dediščino jugoslovanskih feminizmov ter njihovo kasnejšo pot, ter poskusimo z njimi vred misliti situacijo, ki smo jo danes pričali. Tako da Poglemiza bo torej začrtala neko to zatišje oziroma stanje pred zatišjem, razmislila o nekih razlikah, podobnostih s danimi in trenutnimi iniciativami in pa seveda odnos nove levice do feminizma in feminizma do nove levice. Tako da toliko za kratek povod, se taj pa kar predajam besedo Jeleni, ki bo začrtala nekako ta grobi osnovni kontekst, o katerem govorimo. Dobar dan vsem, najprej hvala za povabilo. Tisto, kar bi jaz danes o čem bi govorila oziroma naredila bi en kratek uvodnik o tem, kaj dejansko pomeni jugoslovanski feminizem in v bistvu naredila en kratek pogled v preteklost. Že dolgo časa se ukvarjam s tem, kaj je jugoslovanski feminizem in kako bi ga lahko definirali oziroma redefinirali znotraj tega, kaj se danes dogaja in kako lahko, ko govorimo o jugoslovanskem feminizmu, prispevamo v današnjem času in oziroma eni novi feministični borbi znotraj družbe, pa tudi nekako na tej relaciji feminizem nova levica. Ker se tiče jugoslovanskega feminizma, mislim, da je najbolj pomembno za redefinicijo feminizma danes imeti kritični osvrt na najbolj emancipatorne družbene prakse jugoslovanske, predvsem na tisto, kar je pomenilo ženska borba oziroma ženski boj in tisto, kar žensko gibanje znotraj socializma. V bistvu, tisto, kar pogledu v zgodovino feminizma oziroma vse te emancipatorne prakse nam tudi omogoči, mogoče nam ne da prave odgovore, ampak nam omogoči, da zastavimo prava vprašanja in v bistvu na podlagi teh principov in idej, ki so pač nekako začele že koncem 19. stoletja, nekako spred premislimo in postavimo v današnji kontekst. Tukaj, ko govorimo o jugoslovanskem feminizmu, imamo dva pojma, ki danes so pa zelo še zmeraj definirane na različne načine. Prvo vprašanje, ki je za mene zelo pomembno tudi skozi druge prakse, kaj Jugoslavija pomeni danes in če uporabljamo ta pojem Jugoslavije, jugoslovanski, s čem se prav ukvarjamo. Zelo pogosto imamo dve opcije, ki se pač izpostavljajo. Ena je, da Jugoslavija bila totalitarna država, druga je pač nostalgična perspektiva, žal za enim časi, ki pač
ki smo živeli v eni družbi, ki je pač nekako rešila ene neenakosti in prinesla predvsem za ženske osvoboditev, emancipacijo, finančno neodvisnost, tak naprej. V bistvu se postavljamo eno lažno izbiro, ker dejansko pač ne moremo o tem govoriti z nostalgične perspektive, pa tudi iz te, da pač Jugoslavija je bila totalitarna država. Oziroma Jugoslavija, ko govorimo o Jugoslaviji danes, to je še zmeraj eno mesto, ena zona nelagodja, ker dejansko, da bi se soočili z njo, kar je pač moja mnenje tudi skozi druge prakse, ker se že ful čas ukvarjam tudi z zgodovino, z politiko spomina, je tisto soočanje s tem, kaj se je zgodilo v 90-ih in kako je sploh prišlo do tega, da si ena emancipacijska ideja, ena od največjih emancipacijskih idej 20. stoletja uruši in konča v genocidu, v vojni in v tej tranziciji, ki nam je danes prineslo to, kaj imamo. Zato se mi zdi, da je zelo pomembno tudi čez feministične jugoslovanske prakse oziroma narediti eno ris, kaj so one dejansko pomenile in če je sploh bilo feminizma v socialistični Jugoslaviji ali je bilo samo žensko gibanje oziroma ena praksa znotraj različnih inštitucija, ki je pač se ukvarjala s tem, kakšne zakone bomo imeli, kako bomo socializirali oziroma poskrbeli za tiste gospodinske oziroma druge obveznosti, ki so znotraj družbe zelo pomembne za osvoboditev ženske od hišnega dela in tak naprej. Tukaj, ko govorimo o feminizmu, o socializmu, je zelo pomembno tudi pačiti še malo nazaj, v 30. leta, ko v bistvu imamo različne prakse, ko se mi zdi, da se tudi danes ponavljajo. Po eni strani imamo zelo patriarhalne ženske diskurze, ko v bistvu pač obstaja ena skrb za izobrazbo, za higieno, tak naprej, ampak ti diskurzi, ki se pojavljajo, so zelo reakcionarni in konzervativni, ki so pač najbolj osredotočeni na družino, na hrišćansko družino in tak naprej. Po drugi strani imamo dominantne tiste meščanske oziroma buržoaske ženske diskurze oziroma se feminizem pojavi ko gibanje, ki se v bistvu ukvarja z izobrazbo tudi, s kulturo, umetnostjo, tistimi, pač imamo enih 300 različnih organizacij v Jugoslaviji med obema vojnami ženskim, ki se ukvarjajo tudi z različnimi političnimi vprašanji, družbenimi vprašanji, tak naprej. Ki dejansko pač probajo pripeljati vse ženske v eno fronto, ampak znotraj sistema, ki že takrat obstaja. Po tretji strani imamo ženski proletarijat oziroma žensko gibanje, ki pač izhaja iz tega iz delavskega razreda, ki se v bistvu najbolj ukvarja s tem za pridobitev socialnih pravic oziroma skupaj takrat najprej s socialdemokratsko partijo, pa pol pa s komunistično partijo, pač izpostavi oziroma, kako se tega rečem, sedini žensko vprašanje skupaj s razrednim vprašanjem. V drugi svetovni vojni, dejansko v času, ko so pač vojne kot izredni čas, proizvede to, da pač imamo žensko gibanje oziroma k izhaja iz tega ženskega proletarijata in oziroma veliko žensk iz ravno tega ženskega pokreta, ženskega gibanja jugoslovanskega oziroma mobilira in pač dela eno, tako da rečem, delo, ki pripelje veliko žensk znotraj antifašistične fronte žensk, ki je pa tukaj, po mojem mnenju, najbolj emancipatorna žensko gibanje oziroma ženska praksa znotraj jugoslovanskega prostora, ki se direktno v času vojne suprotstavi in organizira, samo organizira, pa hkrati premišlja politiko znotraj tega, kako pač misliti oziroma
rešiti žensko vprašanje skupaj s klasnim vprašanjem po drugi svetovni vojni. Antifašistična fronta žensk po drugi svetovni vojni postane eno veliko telo, ki v bistvu deluje na različnih frontah. V enem trenutku, ko pač imamo veliko število žensk, ki pač sodelujejo pri različnih akcijah oziroma tistih delovanja FŽ-ja, v enem trenutku pač se nekako ta praksa dovede kot vprašanje in v bistvu leta 1953 se zgodi to, da se antifašistična front žensk ukine oziroma samo ukine, ker znotraj socialistične države ni bilo možno imeti pač žensko organizacijo, ki naj bi bila ločena in oziroma samostalna. Ker se spet poveže s feminizmom, ker feminizem v socialistični državi je bilo nekaj, kar je bilo povezano predvsem za liberalno oziroma buržoasko družbeno ureditvijo. Tisto, ker se takrat zgodi leta 1953 oziroma se zgodi ena točka, na kateri se spet družba, družina se izpostavi kot najbolj pomembno vprašanje, s katerim naj bi se ženske ukvarjale. In v bistvu vse, kar se pač zgodi od leta 1953 naprej, je veliko enih zakonov, inicijativ in tako naprej, ki se dejansko na te po tej plati, oziroma, če se pravičujem, samo malo ne težko govoriti slovensko, kar se na tej plati, oziroma se bolj dela na tem, kaj zakoni bodo prinesli, kako se družina bo spremenila skozi zakone, v praksi se pač obdrži in nekako spet pride patriarhat v fokus. In v bistvu tisto, ko že veste, ena od najbolj znanih žensk, ki se takrat ukvarjala in imela tudi bila na pozicijah moči, Vida Tomšič, v bistvu izpostavi tudi v poznih, ja mislim, da je to v začetku 80-ih, mislim, da je leta 83, da v bistvu kljub temu, da se pač obstajajo vsi ti zakoni, da se je veliko tega spremenilo, da še zmeraj ženska dela na teden 70 ur in da to ni odvisno in oziroma, da tudi ženska ne odloča, ampak država in družba, v kateri enostavno ženske kljub temu, da imajo enake pravnice, socialne, politične in gospodinske, še zmeraj oznanjajo znotraj družine, oziroma družina ostane njen primarni poklic. Veliko ženske so se pač takrat, ki so takrat bile del antifašistične ženske fronte, se v 60-ih, od konca 50-ih in v 60-ih letih kritično obrne na socializem in na socialistični patriarhat, med njimi tudi Mitra Mitrović, ki pač v svoji knjigi Položaj žene v svetu leta 60 pač reče, da žensko pitanje, žensko vprašanje je pač vulgarno zreducirano na klasno vprašanje in da v bistvu v enem trenutku smo šli v tem od, tu bom povedala v srbščini, ko je ona rekla, da tisto, kar se dodalo, da se recimo žensko pitanje, da se ni s jednim pitanjem to nije desilo, da je išlo od pune civilizacije do pune diskriminacije. Oziroma, da se v enem trenutku ena ideja, ki pa več bi označila začetek ene emancipacije ženske, emancipacije družbe, pač spremenil nekaj, kaj je pač diskriminatorno in spet nekako se preobrne v eno patriarhalno logiko, pa tudi dominacijo oziroma tisto, slovenščini pokroviteljstvo, ki ga ima Komunistička partija Jugoslavije na vse te ženske organizacije, ki se takrat ukvarjajo ženskimi vprašanjem oziroma so vprašanjem družine različnih zakonov.
Kot sem že rekla na začetku, oziroma že v 30-ih letih 20. stoletja, družina postane, se postavi pod vprašaj, kot osnova kapitalistične družbe in patriarhalne družbe. V konc 50-ih že imamo vrnitev družine kot enega koncepta, zelo močnega, znotraj socialistične Jugoslavije. Takrat se pojavi veliko število časopisov različnih, ki se spostavi pač kako naj bi izgledala popolna ženska socializma, ki pač pospravlja po hiši, ki pač dobro izgleda, ki dela, ki zasluži in tak naprej. Obenem, zaradi pomanjkanja oziroma nedovoljnega števila vrtcev in drugih pač inštitucij, ki bi omogočile, olažile ženski delo, pride tudi do feminizacije določenih poklicev, kot so pač večinoma ženske začnejo delati pač po šolah, po profesorice, ne vem, pač tak ene bolj, ne rečem, posle, ki naj bi omogočile, da je bolj prisotna doma. Politično se zelo slabo udeležijo. Recimo v času socializma samo 10 žensk je bilo na oblasti na nekih pač pozicijah moči, ki pač dejansko odločajo o tem, o političnem in družbenem, političnih družbenih vprašajih v državi. Zdaj pač ne govorim o številu žensk oziroma o tih kvotah, ampak govorim o dejanskem stanju, da pač dejansko nikoli niso bile izbrane ali predlagane za tista mesta. In večinoma so bile ali ministrice tega ministarstva za družino, ali za kulturo, ali za prosim, to je tako naprej. V bistvu tisto, ki smo hoteli reči, da so pač ženske v 50-ih oziroma afriške tudi premišljala ene pač različne oblike stanovanja, stanovanske skupnosti, spremembo tistega, kako naj bi družina, sodobna družina izgledala v socializmu, kako bi se vse te pač razmerja, patriarhalna znotraj družine pač na nek način spremenila. Ampak, kot sem že rekla, pol pač od 60-ih naprej pač imamo eno malo mešansko logiko, ki spet vrne nazaj družino v center in v bistvu spet okrog družine in okrog te etike, ki se pa tudi pojavi skupaj s to novo logiko, kako ne bi sodobne družine izgledala, da ima dva otroka, da je pač ženska, ki dela, ki pa tudi poskrbi za ostale stvari, enostavno postane nek ideal v 70-ih letih. Tukaj je pač zelo zanimivo tudi to, da pol pač se pojavi seveda veliko gibanje v 70-ih, 80-ih let ženskih in feminističnih, ki se bolj osredotoči na patriarhalno družbo. Tukaj pač že imamo v 80-ih tudi različna lesbična gibanja in druga, ki v bistvu se postavijo nasproti te patriarhalizacije družbe in v bistvu tisto, kar se zdaj pa zanazaj očita vsem tem gibanjem in vse, da so pač ona bila neoliberalna ali liberalna, oziroma da se niso ukvarjali z ekonomske vprašanje, ampak da so bolj pač tak kulturne, da se pač na nek način, da je to feminizem, ki se ukvarjajo z vprašanje, ne vem, pač umetnosti kulture ali ne vem, nekaj subkulture, kar dejansko pa ni točno. In, ker se meni zdi, da je pa zelo pomembno pa tudi povedati tisto, da so ravno te feministične scene konc 80-ih in 90-ih, kljub temu, da se niso ukvarjale s plašnim vprašanjem, z vprašanjem ekonomije, politične, naredile in odprle en prostor za prespraševanje tistega, kar je pač tudi v tem spoju patriarhata in kapitalizma zelo pomembno, oziroma so se nekako postavile nasproti patriarhata in probale najti ene politike, ki bi pa dejansko spremenile te osnovne odnose znotraj družbe. Ja bi se tukaj mogoče zastavila pri 90-ih, ker ti boš vredno povedala malo več. Tisto, kar se mi zdi pomembno, da izpostaviti to, da ko govorimo o socializmu in o socialistični Jugoslaviji, da pač moramo imeti na umu, da enostavno
v Jugoslaviji ni obstajal marksistični feminizem, marksistični feminizem je obstajal na Zahodu, Amerike, tako naprej, da se ženske niso ukvarjale s temi vprašanji, ker pač naj bi Anja bila že, že rešena znotraj socializma, čeprav niso, hišno delo nikoli ni bilo pač predmet obravnave ali ne vem, pač drugo vprašanje, ki jih marksistični feminizem pač prinese v zahodni družbi v istem času. Tako da pač enostavno ene stvari se mi zdi, da je zelo važno pozicionirati in v bistvu najti ene uporne točke, iz katerih lahko redefiniramo feminizem in kaj dejansko pač kako povežemo marksizem in feminizem na te točki, da lahko funkcionira kot ena emancipacijska politika, ne politika identitete, ampak politika, ki v družbi se lahko nekako suprstavi zoper te neenakosti, pač ne samo pač ta neenakost nove klasne oziroma razredne neenakost, pa tudi tista neenakost med spolom, ki dejansko pač nekako je zelo pomembna tudi znotraj. Enostavno pač, kako bi spet nekako šli čez te stare napake in kako bi pa dejansko našli eno vzorce, ki bi lahko pač poslužili za eno skupno politiko, ki bi naj bi objedinila novo levico in feminizem danes. Hvala. Jaz lepo pozdravljam vse tukaj. Mogoče bi zelo hitro navezala na to, kar se ti omenila proti koncu in sicer te očitke na račun feministični gibanj inicijativ pobud v 80-ih v Jugoslaviji. Namreč, po mojem mnenju, jim vsekakor lahko vsaj velikemu delu, no, podelimo ime, naziv politično gibanje oziroma feministično gibanje zaradi tega, ker so dejansko odpirala vprašanja, ki si tudi ti naštevala, ne, ki so vnašala nered, nemirno, ne, po ransjerovsko rečeno. Skratka, delala so reči, ki bi ne ostale nevidne, vidne. V tem smislu se mi zdi, da seveda vsekakor so bila to politična, feministična gibanja, pa ne je šlo za recimo v Sloveniji, to, kar so, je odpirala ženska sekcija pri Slovenskem sociološkem društvu na področju državnih raziskovanj, epistemologije, družbenih ved in tako naprej. To, kar je delala skupina Lilit, ko je pravzaprav res v tistih na kratkem času, v obdobju nekaj let, odprla celo vrsto tem, ki so pravzaprav bile izjemno kontraverzne, o katerih se je govorili in na forumih SZDL-ja in na CK-ju partijskem in nalagodijo v zvezi s tem, kar so počele, nalagodijo v zvezi s tem, kar so počele, je bilo mogoče brati v najbolj odprtem časopisu reviji, to je Mladina, skratka. Zdaj, če se tam sredi 80, no, začetku 80-ih, sredi 80-ih odpirala taka res široka paleta vprašanj od, ne vem, ženske seksualnosti, lezbištva do politične teorije, se pa začeli dogajati še nekaj. Ne? Na eni strani so se množili ti alternativni govori o spolu, spolni razliki, seksualnosti in tako naprej. Hkrati se pa pravzaprav so se začeli že sredi 80-ih, sploh pa proti koncu 80-ih let s to idejo osamosvojitve, tudi tradicionalistični govori, ki so
tako zelo uspešno uveljavljali diskurs preloma, ki še danes obvladuje zelo velik del institucionalne politike. Vse, s čimer je socializem načel tradicionalna podreditvena razmerja navezana na spol, predvsem recimo visoko stopnjo zaposlenosti in politično aktivno žensk, še bolj pa pravice na področju uravnavanja rojstev, so označili kot ostane komunističnega socialističnega totalitarizma. Skratka, začeli so se množiti govori o tem, kako ne bi socializem v nasprotju s svobodnim svetom, ženske silo v zaposlitev in jih načrtno iztrga v družini, kako so ginekologi in ginekologinje propagirali abortus in tako naprej. Zdaj se bom nekako omejila na to, recimo to kratko zgodovino samoosvajanje Slovenije. Skratka, zgodovina samostalne Slovenije je eden od mnogih primerov nacionalnih držav, ki so nastajale v takih zelo tesni podpori nacionalističnih kronotilitetnih politik, ki so izražale skrb zaradi domnevno nizke natalitete tistih, ki veljajo za vredne. Tudi seveda zelo tako nevarno spogledovanje z rasistično predpostavko o biološki reprodukciji naroda. In to, kar se je od konca 80-ih naprej pravzaprav dogajalo v Sloveniji, je še en dokaz za to, kako se nacionalizmi zelo uspešno in seveda tesno navezujejo na spolne in seksualne dihotomije in hierarhije. Ampak to, kar se je dogajalo, ne gre pripisati samo novim konzervativnim političnim združenjem, gibanjem in strankam. Namreč razprave o nizki rodnosti je pravzaprav tako na vrh, recimo, političnih razprav uspelo spraviti socialistični vladi Slovenije. Skratka, v izvršnem svetu Republike Slovenije, socialistične Republike Slovenije, je nastal konc 80-ih en dokument, ki se je imenoval podlage prebivalstvene politike v socialistični Republiki Sloveniji. In ta dokument je kot ključna cilja populacijske politike opredelil ohranitev narodove identitete, to pač dobesedno, ne, in spet dobesedno stabilizacijo našega prebivalstva. Skratka, tega si ni zmislila desnica. Ne. To je pač bil te ideje so nastale znotraj socialističnih oblasti. Skratka, populacijska politika, ta nekaj je bila predlagana v teh podlagah, ne bi stimulirala rodno Slovenk in Slovencev in hkrati, da je stimulirala priseljevanje predvsem manj izobraženih prebivalcev iz drugih republik, takrat čez skupne države. To je bilo vse zelo eksplicitno in dobesedno zapisano v tem dokumentu. Skratka, uravnavala nebi številčnost in kvaliteto prebivalstva Slovenije s selektivnim sistemom otroških dodatkov in družinskih prejemkov oziroma s celotnim sistemom socialnega varstva in zaposlovanja. Seveda se je ta dokument kot vsi podobni dokumenti naslavljal predvsem na ženske, ne, kar je pravzaprav indikativno, ne, očitno, ne, je seveda takrat ne glede na vse, ne, še vedno prevladovala delitev dela, kjer je vzgoja in socialna skrb za otroka, predvsem dolžnost žensk. V tem dokumentu se je postavljalo eno vprašanje, kako spodbuditi predvsem izobražene Slovenke, da bi doma skrbele za otroke.
ta dokument je bil sicer zaradi etnocentrizma in patriarhalnosti, predvsem pa zaradi tega, ker je v prvi verziji predlagal celo restrikcije takrat liberalne zakonodaje v zvezi s pravico do abortusa, deležen ostrih kritik, predvsem v reviju Mladina in Telexu. Telex je takrat bil iz tedna v teden objavljal dolge kritične članke na račun tega dokumenta, ki so problematizirali nacionalizem, moško dominacijo in skratka so se tem diskursom zoprstavljali. Ampak hkrati je bil ta dokument je dejansko služil kot vir argumentov za omejevanje pravice do abortusa, za stimuliranje velikih družin in za restriktivno politiko priseljevanja. Zahteve po taki normativni ureditvi, ki bi podpirala patriarhalna razmerja in čistost naroda, so imele relativno, zelo hiter posegle relativno veliko podporo in jo imajo še vedno, o čemer so pričale in pravzaprav še pričajo vse te debate v zvezi s tem, kot v začetku 90-ih pravico do abortusa, potem pa pravzaprav vse te diskusije v zvezi z pravico do umetne oploditve in vprašanje zakonske regulacije istospolnih partnerstv in družin. Skratka, omenjam zdaj samo te in samo ta vprašanja, ker so najbolj očitna. Hkrati so pa to vprašanja, ki so nas takrat konc, ali ženske sredine, 80-ih, sploh pa konc 80-ih in začetku 90-ih let dejansko nekako najbolj obremenjevala. Mislim, vse feministične in ženske skupine smo pravzaprav govorile o tem. To se je, to je takrat, mislim, ta nastajanje nove države smo dejansko razumeli kot nekaj, kar ogroža že pridobljeno. In seveda, zdaj, če nazaj gledamo, lahko rečemo, ob tem smo pa spustile in pozabili na marsikej, ampak lahko je biti pametni danes. Skratka, zdaj, nekako, vsaj te skupine, ki jih jaz pobliže poznam, v katerih zavala, so nekako skoncentrirale svoje aktivnosti na pravzaprav zahteve po ohranitvi pravic in možnosti, ki jih je ženskem zagotavljal socializem. In mislim, tles je res pokazala ena izjemna enotnost in učinek je bil res pozitivna. Marsikdo tukaj, ki ste tukaj, se spomni še demonstraciji ob sprejemanju ustave. Na dan, ko se je ustava sprejemala, ni bilo jasno, ali bo pravica do abortusa zapisana v ustavo, ali ne bo, oziroma pač svoboda odločena v rojstvu otrok. Skratka, no, poleg tega, in pravzaprav zaradi te zavesti, zaradi tega strahu, bojazni, da se bo začel sistematično ukinjati to, kar se nam je določenega trenutka zdelo samoumevno, se je krepila tudi podpora predlogom za institucionalizacijo tega, kar smo, čemu smo včasih takrat v tistem obdobju rekli ženska politika. Skratka, najprej se je pod pritiskom feminističnega gibanja ustanovila Komisija za žensko politiko v parlamentu, potem pa še Urad za žensko politiko in pravzaprav zakaj, zakaj smo sploh to zahtevali, preprosto zaradi tega, ker smo pač verjeli ali pa hotele verjeti, da je to eden od mehanizmov, ena od možnosti, ki bi pravzaprav zmanjšala nevarnost, da nova zakonodaja pravzaprav povozi to, kar smo pač do takrat imeli. Zdaj, pa še nekaj, to
feministične pobude tistega časa so pravzaprav dejansko imele eno tako veliko medijsko podporo pravzaprav. In zaradi te relativno velike družbene in tudi politične moči, ne, čeprav ni bila institucionalizirana, so politične stranke na veliko začele ustanavljati svoje ženske skupine. Ne. In zanimivo je, da vsaj v prvih, na začetku 90-ih so marsikateri ženski skupini v političnih strankah nasprotovali uradni politiki svoje stranke, ko je šlo za pravice žensk. No zdaj, kaj se je dogajalo pa od druge polovice 90-ih naprej? Če tako zelo na hiter, pa mogoče res bom ne naredila napako, mislim, o tem bomo razpravljali lahko potem v nadaljevanju, a če bi morala zelo na hiter povzeti, bi rekla, da se je pravzaprav od druge polovice 90-ih zgodil dvoje. Na eni strani je v institucionalni politiki žensko politiko postopoma zamenjala politika spolne uravnoteženosti, znana z angleškim izrazom gender mainstreaming, ki je tipično liberalna politika v tem smislu, da jo zanima pravzaprav samo preštevanje moških in ženskih teles na top pozicijah, ne pa vprašanje izkoriščanja in neenakosti kot samo po sebi. Na področju avtonomnega organiziranja žensk se pa začel proces tako imenovane NGO-izacije. Zdaj, a to pustimo za naprej, a še... Zelo na hiter. Do sredine 90-ih je raslo število političnih in feminističnih skupin, še hitreje je raslo število ženskih skupin, poznaje pa skupin za ženske. No, in to, čemu Mojca Dobnikar pravi izganjanje feminizma in ženskih zemen skupin, preimenovanje feminističnih skupin, pobud in akcij, najprej v ženske nevladne organizacije, potem pa v socialne nevladne organizacije, je po moje, mislim, tist negativen simptom endemizacije feminističnega gibanja, ki se je dejansko zgodila povsod po Jugoslaviji. In tist, kar se ne zdi v zvezi s tem najbolj problematično, je pravzaprav, ne rečem, da so bili vsi učinki taki, ne, ampak en tak pogled od zuni, ne, ki se pravim, je lahko pristranski in napačen, je pač to, da je na eni strani pravzaprav se pospešila depolitizacija ženskega gibanja, pravzaprav sploh pa tudi, ne, če govorimo o depolitizaciji, težko govoriti o feminizmu, ne, in atomizacija skupin in praks in področji delovanja, ki je posledica tega, kar si ti enkrat napisala, projektizacije in managementa feminizma. Jaz bi tukaj končala, ker verjetno je to, da je to vprašanje, da primerno z razpravo. Ok, jaz bom nekako nadaljevala v tem tonu in bom govorila o trenutnem odnosu med feminizmom in levico. In sicer bom govorila o načinu, kako določene feministične iniciative, projekti in skupine pač obravnavajo tista vprašanja, ki veljajo za bolj levo, se pravi ekonomski, socialni in politični položaj žensk v družbi. Na koncu bom pa še govorila o odnosu, ki ga ima levica do feminističnih vprašanj in do žensk nasploh, sploh pa novo nastavljena levica. Izpostavila bom določene probleme, ki se mi zdijo ključni in o katerih razprava se mi zdi nujna, če pač želimo definirati, kaj sploh pomeni vznik nove feministične levice.
Če pa začnem pri feminističnih inicijativah, projektih in skupinah, so ti, če jih nekako na grobo razdelim, razporejeni v treh sferah, in sicer delujejo kot del parlamentarne politike, potem v akademskem prostoru in v nevladnih organizacijah. Nekatere, ki pa so v manjšini, delujejo neinstitucionalno in v glavnem na marginah javnega prostora oziroma civilne družbe in za te nekako ne velja naslednje. Se pravi sfere oziroma prostor znotraj katerih delujejo feministke, se mi zdi pomemben faktor, zaradi tega, ker vpliva na to, kakšno politiko uveljavljajo v javnem prostoru. Večina je namreč odvisna od projektnega denarja ali tuj fundacij ali države, lahko tudi od obojega. In to je pač tudi eden izmed razlogov, zakaj so njihove politike prepoznane kot reformistične v svojem jedru, ker torej pristajajo na simbolično vključitev žensk v obstoječi sistem brez njegovega spreminjanja, to jest pod obstoječimi kapitalističnimi družbeno-ekonomskimi pogoji. Ti pa omejujejo nekak možnosti delovanja in oblike samouresničevanja posameznic. To je tudi eden izmed razlogov, zakaj tako nevladne organizacije kot državne ustanove, specializirane za ženska vprašanja, puščajo ob strani analize širšega družbenega konteksta geneze ekonomskih in socialnih manifestacij družbene neenakosti. Se pravi, več je politik, projektov in inicijativ, ki imajo zgolj reformističen in zato tudi problematičen pristop k določenim vprašanjem. Lahko začnem s tisto, ki se mi zdi najbolj problematična in je tudi omenila Mitka in sicer ta gender mainstreaming. Recimo na področju politike ali ekonomije se feministične inicijative in projekti ukvarjajo predvsem, če ne celo izključno, s povečanjem števila žensk na vodilnih položajih v politiki ali v gospodarstvu. Zelo popularna teorija je tista o steklenem stropu in o diskriminaciji žensk pri vključevanju v politiko ali gospodarstvo. Pozdravljeni so pa kakršnikoli statistični premiki na tem področju, ne glede na politike, ki jih ženske na vodilnih oziroma višjih položajih zastopajo. Kar se meni zdi problematično je to, da medtem, ko se feministični projekti ukvarjajo s pobujanjem kopice pač največkrat privilegiranih žensk srednjega razreda, da so odločeno sodelovanje v lokalni ali državni politiki. Imamo pač na drugi strani število zaposlenih, brezposlenih, upokojenih ali študirajočih žensk, katerih delo ostaja v bistvu podcenjeno in neregulirano, pravice pa nezaščitene. Trenutno se mi zdi, da pač to ni področje interesa feminističnih projektov in politik, in zato med tem, ko nas skrbi stekleni strop, na tisoče žensk živi v hlete in se s njimi pač redko bilo ostaje v Sloveniji in ukvarja. Bistven problem pri takšnih inicijativah je, da pač služijo kot instance, ki skrbijo za izobraževanje delavk, kako naj se najbolj učinkovito prilagajajo fleksibilizaciji trga delovne sile in kako naj na osebni ravni najbolj izpogajajo svoj položaj v družbi. In čeprav tudi, čeprav v večini primerov feministično naravnane organizacije v raziskavah o položaju žensk na trgu dela poudarjajo obstoj diskriminacije in neenakopravnosti med moškimi in ženskami, v teh raziskavah vedno manjka in je zanemarjena strukturna analiza plačanega in tudi neplačanega dela ter povezava med njima. Zato takšne raziskave večinoma spodbujajo vključevanje in prilagajanje žensk fleksibilnemu trgu dela v največkrat
negotovih oblikah dela, kot je bilo za določen čas ali bilo skrajšanih delovnikom. In tudi takšen pristop onemogoča razvoj teorij, ki bi lahko analizirale in kritično obravnavale ekonomski in socialni položaj žensk na trgu dela ali v drugih sferah življenja. En od pomembnih primerov je tudi pomanjkljivo razumevanje neplačanega gospodinjskega dela, ki je obenem tudi zelo minoren del feminističnih raziskav in projektov. Napačna analiza sfere zasebnega družinskega življenja oziroma natančno gospodinstva izhaja iz dejstva, da mu je v družbi dodeljen status neekonomskega področja oziroma bolj natančno privatne sfere življenja, ki je ločeno od produkcijske sfere. Gospodinsko delo je tako razumljeno kot področje dogovora in razdelite opravkov med moškimi in ženskimi družinskimi člani in ne kot področje reprodukcije delovne sile, ki je v večini primerov neplačano in ga v veliki meri opravljajo ženski člani družine. Če je družba ženskam dodelila vlogo tistih, ki v večini opravljajo dejavnosti v sferi družbene reprodukcije, se mi zdi, da mora potem feministična analiza se nujno sredotočati prav na povezave med sferami družbene produkcije in reprodukcije, kot na sestavna dela kapitalistične družbe kot celote. Na tem področju se pravi, bi bilo treba iskati tudi razloge feminizacije reprodukcije delovne sile oziroma strukturne vzroke delitve dela po spolu. Prav zaradi zanemarjanja vprašanja družbene reprodukcije delovne sile, veliko današnjim feminističnim skupinam in gibanjem nikakor ne uspeva sprememba materialnih pogojev, ki so vzroki problemov, proti katerim so usmerjeni politični boji in delovanja teh skupin in gibanj. Se pravi, kot je prej omenila Jelena, pač ta vprašanja marksističnega feminizma, pač znotraj delovanja feminističnih skupin v Jugoslaviji niso bila obravnavana, ampak jih tudi danes pač ne obravnavamo in ne bi pač hotla ta primat nekak razrednem boju, ampak se mi zdi, da je pač, oziroma razredne analize, ampak se mi zdi, da je tudi ta pomembna in podhranjena v slovenskem prostoru. Ampak ta problematičnost obravnava vprašanja podrejenosti žensk v kapitalizmu ni simptomatična le za feministične projekte in skupine. Do teh pomanjkljivosti, ki sem jih omenila, pa med tem na levici ne prihaja, ampak to je zaradi tega, ker je največji problem levice prav pomankanje kakršnekoli debate o položaju žensk v družbi. Saj je postala analiza tega položaja domena izključno feminističnih skupin in gibanj oziroma žensk. Ukvarjanje s feministično tematiko je povsem prepuščeno feminističnim skupinam, ki jim že več desetletij ni uspelo mobilizirati večjega števila žensk v boju za ekonomske ali socialne pravice, kar se mi pa zdi ključnega pomena, če govorimo o feminizmu kot o socialno-političnem gibanju. In v bistvu kljub deklarativni inkluzivnosti marksistično-feministične teorije na teoretski in politični ravni imajo leve organizacije in stranke pri naslavljanju vprašanja podrejenosti žensk v kapitalizmu veliko težav. V okviru marksistične teorije feministična teoretska vprašanja nikoli niso dobila višjega statusa ali primata v razpravah in to ne velja samo za Slovenijo, ampak tudi širše. Čeprav je deklarativno vsako partikularno vprašanje izpostavljeno kot enako pomembno. Po drugi strani so pa ta vprašanja ostala izključno problemi, s katerimi se ukvarjajo ženske. Ta je bila sfera feminizma in marksistično-feministične teorije vedno pač feminizirana. Delitev dela po spolu pri raziskovanju določenih tem znotraj levih organizacij je tudi ena izmed težav, ki se jih ne naslavlja in ki bo povzročajo nadaljno neinformiranost predvsem moških članov o feministični teoriji,
ki naj bi bila del celote marksistične teorije. Po drugi strani pa je delitev dela po spolu tudi ovira pri širjenju področja raziskovanja ženskih članov organizacij, saj so se te prisiljene ukvarjati s feministično tematiko, ki bi drugače ostala podhranjena. V nekaterih primerih je vidna tudi delitev dela po spolu znotraj organizacij, ker ženskam pripadajo določene administrativne funkcije, medtem ko se moški ukvarjajo pač s teorijo in politiko. Leve organizacije imajo težave tudi pri oblikovanju feministično-marksistične politike, ki bi naslavljala in mobilizirala večje število žensk v družbi, tako kot feministične organizacije. Politične zahteve, ki naslavljajo ženske, so v večini primerov podobne tistim, ki jih postavljajo tudi nevladne organizacije ali parlamentarna in akademska skupnost. In so te bodi si abstraktne, bodi si omejene na zakonsko regulativo na področju enakopravnosti moških in žensk. To je nekako to, lahko pač bolj razširimo še debate. Super, hvala. Najprej sem trenil za te prispevke. Jaz sem tukaj samo par vprašanj, ki bom nastavila mogoče na vsako posebej, ampak seveda zaživljamo tudi ostali, ki imate potem kakšno misel, zraven še dopolnite odgovore. Potem pa bom jaz raje bolj kratka in kasneje, da odpremo še debato za vprašanje s publikem. Tako da mogoče bi najprej vprašala tebe, Mitka, ko so se že prej pogovarjali pred samim začetkom polemize o tej angelizaciji civilne družbe oziroma tudi feminističnih iniciativ. Pa vseeno, če pogledava, ne, so v Sloveniji z razliko od ostalih nedavnih področji Jugoslavije, točno nedavne Jugoslavije, vseeno je šlo to v manjši meri, kot recimo tam je vsem, mogoče vsem večji ta proces. Pa če si mogoče drznemo, ne vem, malce predpostaviti, špekulirati, če bi to prišlo v večji meri pri nas do izraza, ali bi mogoče poleg teh negativnih učinkov bi bilo možno, da bi se zgodila vsaj neka ta kontinuiteta, prenos znanja stih z našo generacijo, ki je očitno sedaj omak, kot to recimo Mira Erena, se dogajajo neki ali idealistični pogledi, ali nostalgični pogledi na preteklost, ali na neko napačno branje situacije takratne. Da bi se to recimo dalo rešiti z nekimi takimi neljubimi ukrepi, kot recimo, da se skupine spremenijo v neke NGO-je, ali je v bistvu bilo to zatišje, če temo lahko to rečem, neizogibno na neki točki? Ma, jaz ne vem, se pravim, tle se lahko tako, ne, stališče oziroma subjega, interpretacija, no, različna, ampak pravzaprav je, kaj prinese, kaj pravzaprav pomeni NGO-izacija? Pomeni, da inicijative, projekte in tako naprej, ki bi naj bi sodelovali med sabo, tekmujejo za omejena sredstva. To pomeni, da so se prisiljena prilagajati pravzaprav tej kapitalistični, ne, logiki, neoliberalni logiki tekmovanja in konkurence. In pravzaprav na trgu, ne, moram nenehno dokazovati svoje konkurenčne prednosti. Ne samo to, blazno veliko časa in energije požira administracija, ne, prijava projektov in tako naprej, tako to pravzaprav si reče, se kje pa ostane, pa je še čas in prostor in možnost za kolektivne akcije, ker da pa res lahko kaj spremeniš, ne, pač mora to delati NGO, ne. Tako ne vem, jaz razloga za to, kar se je dogajalo v področju feminizma, v Sloveniji ne vidim v tem, da je bila ta NGO-izacija, da bi bila ta NGO-izacija manj premal pravzaprav, ne, drastično, kaj ne rečem, da ne, skratka, premal izrazita. Spet bom se upravičujem, mojca, ampak spet ne bom citirala, ker mi je tako to všeč, kar je napisala nekje.
da je problem, ne, kak se dogaja zdaj, povezan s tem, o čemer tudi si ti govorila, ne interveniramo zaradi neenakosti, ampak interveniramo zaradi človeške stiske. Ne. To je nekaj, kar se nam zdale na tem mestu dogaja, pravzaprav tudi begunci. Ne. To je begunkami, skratka, to je zdale, zdaj smo, pravzaprav smo vedno v času in postoju, kjer bi lahko pravzaprav to, kar deklariramo, vzeli za res, ne, da se šli politiko na mesto zgolj lajšanje človeške stiske. Ne rečem, seveda, absolutno, ne, ja, ne, človeško stisko lajšati ni nad slabega, ampak ni zadost, da se ostane pri tem. Skratka, ne vem, jaz sicer ne mislim, da je ta depolitizacija, atomizacija, skratka, nuna, ne, ko pride do NGO-izacije. Mislim pa, da je treba biti zelo prevideno pri tem in da pravzaprav tudi zahteva še dodaten napor. Fajn bi bilo pogledati tiste prakse tudi v NGO-jih, ki so uspele, ki so pravzaprav uspele zadržati neko subverzivnost, no, in ostati politično. No. To je in seveda, ne, jasno, tudi zares vzeti to, kar se tudi prej imela, ne, pobude, inicijative, hitanje, da naprej postane, postane zunaj tega. Možete še kaj nadaljati? Ja, jaz bi rada dodala, da v bistvu problem z NGO-izacijo in s političnim organiziranjem pač s fundacijskim denarjem pač prinaša ene regulative, ene pravila, ki so pa zelo problematične, če se hočemo pač na nek način transformirati družbo pa se upreti. Tisto, jaz sem pač nekako že od konca 90-ih nekako sem probala skozi različne inicijative, organizacije, projekte, se ukvarjati s feminizmom za eno politično prakso in tisto, kar se mi zdi, da sem vedno znova spet bila na istem, oziroma sem se soočala s to nezmožnostjo, da se stvari spremenijo. Tako da mislim, da pač enostavno je treba reči, da pač mogoče to niso eni formati, v okviru katerih bi lahko spremenili družbo. Tisto, kar zdaj prejšnji teden na Dunaju sem poslušala Angelo Davis in se mi zdelo zelo zanimiva ena stvar, ki jo je povedala takrat, ko so se oni pač nekako organizirali, je v bistvu tisto, kar pač dejansko mogoče danes rabimo, pač soočiti se s tem, kaj dejansko pomeni danes legalno spremeniti družbo oziroma pač bolj premisliti koncepti legale, legalnosti, kaj to pomeni. Ali rabimo takšne vrste organizacije, ki je bila podpreta, financirana ali ne. Mislim, tisto, kaj je ona povedala, tudi to, da so se organizirali, da so spali, da so delali na tem 24 ur, da so se pustili te svoje pozicije komodifikacijske v tem času, kar je pač stvar bilo urgentna. Zdaj je vprašanje, ali je nam urgentna ta zahteva pač boja proti kapitalizmu, boja proti hatu, tega skupnega boja proti enemu in drugemu. Ja mislim pač tudi, glede na današnjo krizo, pač tisto, kar se dogaja na mejah, kar pač enostavno eno veliko število ljudi pač proglasimo iz ilegalne, je mogoče ta trenutek lahko pač spet začnemo razmišljati in nekako probamo se vsaj zamisliti utopistično, kaj bi dejansko bil ta ilegalno gibanje, kateri bi principi bili, ker se mi zdi zelo pomembno pač tudi določiti feministične principe, tudi leve principe, pa tudi organizacije ene vrste politike. Tisto, kar se dogaja zdaj v regionu, ne sem zvražila to besedo, ampak v tem jugoslovanskem prostoru, je, da pač dejansko to vlogo ene politike, ki so upirane v liberalnem sistemu, pa tudi na nek način prevzemajo določene fundacije, in pač, ki tudi vplivajo na, pač regulirajo, kako ta politična, ta politična transforma oziroma
politična intervencija pač naj bi izgledala, kako naj bi bila organizirana, kdo bo sodeloval pri tem in tak naprej. Mislim, da te strukture morajo biti bolj odprte po eni strani, po drugi strani smo skloni skozi temu, da kritiziramo pa tudi NGO-je, pa feministke, da etiketiramo predvsem tiste prakse 90-ih. Mislim, da pač, kot sem že prej povedala, mislim, da je bolj pomembno nekako kritično se osvrniti na tiste prakse oziroma feminizem, te leve, na katere se odpiramo po eni strani. Po drugi pa mislim, da je zelo pomembno odprti ta prostor in nekako probati agitirati, pripeljati vse te pač druge feminizme znotraj levega feminizma. Ne kritizirati, pač delati eno mejo med nami in njimi, ampak tudi premisliti, kako pač dejansko imamo eno politično inicijativo. In tisto, ko sem povedala, ta koncept ilegalnih se mi zdi danes pač zelo, zelo pomembno, pa tudi mogoče ima nek potencijal tudi za neko družbeno spremembo, ali če že zelo pogosto uporabljamo besedo revolucija, dejansko določiti, kaj točno kaj pomeni. Mogoče bom kar nadaljevala pa tebe, Elena, ker sem jaz pisal neko vprašanje, zdi, kaj se bi omenila člevi feminizem ali pa feminična levica, ne, ti se bi sodelovala v neko krogu mizi par let nazaj, ker pač vprašanje stalno pogled mize, kaj je ostalo od feminične levice. Ne? In si potem tudi v svojem članku, ki si ga napisala na podlagi bejne razprave, se vprašala, pač kaj danes dejansko sploh še hočemo definirati po terminu feministična levica in če je levica pravzaprav edini okvir, tukaj katerega v bistvu hočemo, oziroma lahko mislimo o supotivacijo političnih ženskih levi gibanj v prihodnosti. In počutki je mogoče neko vprašanje, a na te termini levi feminizem, feministična levica, pač lahko sploh kaj dajo na tej točki, ali so mogoče več za nekaj tretjega, ki bo dejansko oblikovala neko skupno fronto, ne samo pač definirala neke položaje zopred tega spektra, ki ga imamo na voljo trenutno. Jaz sem v letu 2011 organizirala pač to oziroma ta panel znotraj ene konference What is left of the feminist left in za mene je bilo pomembno, da povabim različne oziroma ženske mlajše generacije iz jugoslovanskega prostora, pač da vidimo, kaj je to, kakšen je to odnos med marksizmom in feminizmom, kaj se je v bistvu dogajalo pač v našem prostoru po razpadu Jugoslavije, kako se je družba transformirala in kako kje smo danes. To je bila ena velika konferenca, ko so sodelovali veliko feministke različne generacije, pa tudi veliko njih iz 90-ih, pa tudi pred tem, ko so pač bile del od socialistične tako naj rečem scene, oziroma tudi te socialistične feministke in tako naprej. In tisto, ko se mi zdi zanimivo, pač, da se enostavno ta diskurs od 2011 do danes pa sploh ni promenil. Mislim, mi pač točno vemo, kaj je pač levi feminizem, kaj naj bi pomenil, kakšno je to vrsta boja in kaj naj bi oziroma katera ideja oziroma ideologija je za tem. Vprašanje lahko uporabljamo levi feminizem. Ja mislim, da je pomembno izpostaviti besedo feminizem, ker v bistvu feminizem je pač še zmeraj ta boj proti patriarhatu, ampak mislim, da ne more pač iti nikakor ločeno od teh, vsaj za mene, od levih politika in tudi prespraševanja razreda. Mislim samo, da ni treba, mislim, da ne smemo reducirati spet žensko vprašanje na razredno vprašanje, tako da mislim, da je treba postaviti, ker je v bistvu žensko vprašanje tudi razredno vprašanje na nekaj drug način, oziroma ne, ali ga je treba ločeno pač nekako artikulirati. In mislim, da je pač zelo pomembno odpreti prostor za eno novo, mislim, pač tisto, kar pač definiramo pod pojmom levega feminizma, je tisto, kar v bistvu mi moramo dati novo vsebino, glede na čas, v katerem živimo in kontekst. Mi moramo tukaj metati, ne vem, pač različne ideje, principe marksističnega feminizma, ne vem, 80-ih, 70-ih ali socialističnega feminizma, ampak glede na čas, v katerem živimo, moramo pač najti ene nove feministične principe in v bistvu prakse, strategije, kaj lahko, kako spremenimo.
in supremo organiziramo. Mislim, da je organizacija tukaj pač najbolj pomembna. No, tisto, kar se meni zdi, da v bistvu največ manjka, se pravi, mislim, da je premalo marksizma v feminizmu, premalo feminizma v marksizmu, ampak nasploh se mi zdi, da manjka nekako množično naslavljanje žensk. Pač se govorim o organiziranju, ampak večinoma o organiziranju nekih feminističnih ali pa levih gibanj, skupin, ki obstajajo pač tle, so nam blizu, ampak meni nekak manjka pač to tist, kar je, tist moment, ki ga je imel pa AFŽ in to je pač tisto množično vključevanje žensk v lastno pač emancipacijo. Mogoče pa stiga vetika še vprašanje zate, pač katere usporednice bi lahko pač v bistvu potem potegnili z jugoslovanskimi feminizmi in feminizmi danes, oziroma vprašam drugače, kaj je neka ta zgodovinska lekcija, ki jo pač moramo res imeti v misli z nadaljno prakso. Se pravi, tudi ti si že tudi svoje prispevko omenila, ne, recimo ta problem samega feminizma znotraj levice na podlagi čist konkretnih praks, ki se nekako ne uspe udejanjiti kljub recimo deklarativni načelnosti feminizmu in simpatiziranje bodi si z nekakšnimi drugimi skupinami, ampak ni pa to praksa recimo znotraj same levice. Mogoče kaj da pogri neke stvari, ki moramo imeti v misli za naprej, da se izognemo spet nekim tem zgodovinskim napakam, ki se tako mogoče malo dramatično zaradi. Mislim, da je tukaj najbolj pomembna v bistvu ta kritičnost in tiste zgodovinske lekcije in pač AFŽ je bil pač in Jugoslavija sta bila pač v bistvu kritična do tistega prejšnjega sistema in sta pač v bistvu nekako bil upor proti kapitalizmu med tem, ko je v 80-ih tiste feministične skupine, ki so nastale, so pa bile predvsem kritične do pač socializma, ki pač je obstaja takrat. In zdi se mi, da v bistvu to ne pa pač tisto, ki imam, tisto, kar imamo zdaj, pač konstantno prilagajanje pač nekim zaprektnim zahtevam, pač kar v bistvu ni nažalno to. Še katera predala mogoče? Mogoče sem dodala za to kritiko feminizma 80-ih, mogoče pa ni bila kritika socializma, ampak kritika patriarhata znotraj socializma. To je pač velika razlika. Oziroma klasno razredno vprašanje v bistvu ni bil išel takrat, ker dejansko je pač država bila socialistična in ene pravice so že obstajale. Tako pač mogoče se takrat feminizem oziroma tisto 80-ih, ki je pač ena struja feminizma v Jugoslaviji bolj osredotočila pač na kulturne prakse, takšne stvari mogoče depolitizirano delovala znotraj tega, ampak tudi imamo v 80-ih pa tudi naprežnost, ki pa se ukvarjajo s patriarhatom kot tudi eno obliko eksploatacije in znotraj družbe. Tako da pač zelo pogosto se izpostavi, da feminizem v 80-ih letih je reakcionaren, kar pač kritizira socializem in mislim, da pač je tukaj malo. Jaz v bistvu nimam nekih še dovoljnih vprašanj za naprej. Mogoče bi reč odprla širšo debato, če ima bilo izpogljivo kakšno vprašanje za gosti oziroma ali pa komentar, na kar je bilo povedano, da ne mogoče dvigne roko in dobila beseda. Ja, mogoče še pač, ne vem, ti si prej govorila, ena tudi recimo, ne, zdaj smo mogoče govorili tudi bolj o slovenski sferi, pa kako se pač pri nas trenutno mogoče je problematičen odnos med feminizmom in levico, mogoče pa veš še kakšne tvoje izkušnje iz drugih, recimo iz Srbije, oziroma Beograda, še tam recimo se soočajo s podobnimi problemi, oziroma kako je tam recimo za levico in pa feminizmom, oziroma vključevanje feminizma v levičarske projekte in obratno.
Če mogoče ta neka druga izkušnja? Pa mislim, s temi novi levimi ekipami v celem tem prostoru po jugoslovanskem je pa prišlo do tega, da je kolonizacija levice. To je pač očitno. V bistvu ženske so posod prisotne kot organizatorke, kot prevajalke, kot ne vem, pač logističarke. Moški so pač vedno na teh pozicijah, da nekaj govorijo, razen da so pač teme specifično po feminizmu, to pač ja seveda, da so ženske prisotne. Druga stvar, kad sem mislil, kad bi hotela izpostaviti eno dobro prakso, to je ta feministični front v Zagrebu oziroma na Hrvaškem, ki se pa zelo organizirano deluje in se ukvarja se pač predvsem vprašanje socialnih pravic, kaj se dogaja, reagira in ja, se mislim, da se nekako pač mislim, da je zelo pomembno, da se ženske znotraj levice organizirajo v, tako ne rečem, te feministične fronte, posebne ženske skupine, pač dejansko, da delajo na teh, teh vprašanjih, ki so pomembne za, kot so pač socialne pravice ženske, pač tudi vse te oblike, kar dejansko neoliberalno najbolj prizadene ženske, pa tudi skozi fleksibilizacijo dela, ukinitev socialnih pravic, ne vem, pač tudi teh inštitucij, ki so kar naj bi olažile, da gospodinjstva delajo tako naprej, kot so vrtci ostalo. Tako se mi zdi, da tudi se mi zdi tisto, ko je Ana povedala, da so te vprašanja danes zelo pomembne in so urgentne v bistvu, ker dejansko ne moramo se pogovarjati o feminizmu, če že imamo takšno število žensk, ki je totalno pač totalno na margino družbe, kar se tiče te finančne situacije pa eksistencialne situacije. Ja, v Beogradu pa, ja, takšna situacija, da, ja, ne obstaja. Obstaja en poskus organiziranja znotraj levice, ampak se to, to ni zgodilo. Mislim, to pač levice, ki obstaja že nekaj časa, večinoma delujejo feministične organizacije, tudi pač, ki dejansko probajo nekako tudi zajeti ta vprašanja, socialno vprašanje in tako naprej. Ja, to je. Še enkrat pozvala čepšno vprašanje, na prvom ozadju, če se potaka mikrofon. Jaz prihajam iz električne sekcije, ne? In imam tako počutek, kot bi bila nekako pri 80. Električna. Prvič, glede casting za okrogle mize, o vsem spoštovanju sogovornic, absolutnem, imam tukaj pripombo na organizatorje. In glede na to, da kot letična aktivista govorim iz publike, se mi zdi ta rok razvoja subjektivizacije lezbičnega kolektiva ali letničnega vprašanja velik problem. To je ena stvar, druga stvar, zanima, če je mogoče revidirati stališče o absolutnem pomanjkanju feminizma v 20 letih, glede na to, da se je pojavila Via Delta, da se je pojavila mesto žensk, da se pojavila različne zore, da je LL in potem vse naslednje sestime homoseksualno odpiral imanentno količno vprašanje. Ne? Tako da mogoče te dve pripombi, če bi lahko kdo odgovoril na to. Jaz nisem dobro razumela točno tega vprašanja, ker je bilo zelo malo zanika, glede zvuka. Se lahko samo še izpostavljati še enkrat dve ja, glavne točke, zelo pripomni. Zelo umeva in tako težko razume. Kaj ni bilo razumljeno? Vmes je bilo zelo nejasno, kaj so te pripombe. Se dobro na zasedbo, goste, če sem bolj razumela. A je kdo razumel in to je to? Slepo se sliši. Se upravičujem, res je zvok zanika, tako da mislim. Mogoče brez mikrofona boš. Povedla sem, da se začne v kljubu 85, glede lezičnega vprašanja, ali boljše? Ali se bolj sliši? Malo boljše, ja. To je ena stvar. Druga stvar je, da sem prosila, če je lahko kdo
če je mogoče revidira stališče, da feminizma v 90 letih ni bilo, glede na nastanek Vije Delta, glede na mesto žensk, na večje zore, na Metelkovo, na vse klinične skupine Metelkove, glede na delovanje homoseksualnih skupin, lezbičnih, to dvoje načinimo. Mislim, jaz upravičujem, tisto, kar se, jaz apsolutno, ne, če sem bila jaz tako razumljena, da ga ni bilo, jaz nisem hotela reči tega, verjamem, da bi tako zveneli, hotela sem povedati, kako se je pravzaprav naložiti, da delaš feminističnih skupin napram drugim, ženskim, ne, in svetovalim in tako naprej, je bil pač manjši, to je bilo, to je bila moja, to je bilo moje opažanje. No. Drugo, apsolutno, ne, natanko s tem, ko sem rekla, da NGO-izacija nujno ne pomeni tudi depolitizacija in tako naprej, sem imela v misli dejansko to, kar se je dogajalo na tej lezbični queer sceni in te reči. Ja, nisem pa pač omenjala omenjala tega. Ne. Zdaj, jaz ne vem, tukaj je pravzaprav zmeraj eno vprašanje, ne. kako vse to, kar se dogaja na queer in lezbični sceni, lahko brez pravzaprav občutka, da si kdo kaj prisvaja, da pod kapo feminizma. To mi je, edin to mi je, imam jaz eno tako dilemo, no? Ne? Glede na to, da pravzaprav so znotri teh politik in znotri teoretskih konceptov pravzaprav tudi neka protislovja, ambivalence, ki zadevajo poimenovanje, no, to. Drugač pa še to, no, mislim, jaz sem hotela na začetku povedati, da se zmeraj upravičujem, da bi sem na kakšnih takih srečanjih, ne, jaz sem bila pripričana, da če boste tiste akterke, ki ste pravzaprav upirali to sceno od začetka, tudi za to vizijo, no. Ja, jaz mogoče tukaj dodam, da pač sploh ni bilo glede števila gosti, da pač res težko dobiti še koga zraven, ker ima drugi številne obveznosti in nekako smo se v bistvu poskušali bolj osredotočiti na trenutno situacijo, mogoče da ne toliko na pogled nazaj, ampak mogoče na to, čemu smo trenutno priča, ker sicer zdaj, seveda, jaz kot mlada oseba, ki ni imela izkušnje teh dogajanj 90-ih, pač se pravim to, kar je mogoče bilo govorila prej ena, pač ta nek pogled za nazaj, ki pač ne more biti nikoli zares učinkovit, če nisi bil del tega in lahko zveš samo iz neke druge, tretje roke, kaj se je dogajalo. Pač to zatišje, ki ga pač omenjam, seveda nočem, ki sem ga jaz seveda omenila v začetku kot oris dogajanja, ni bil mišljen kot prezretje, kaj se je dogajalo vse skupaj, ampak bolj v smislu tega, da vseeno je mogoče na neki točki iz javnosti so te teme izstopile. Precej očitno, no. Mislim, oziroma, da so, kljub temu, da so te skupine še naprej delovale in poskušale te stvari nastaviti in štravati v javnost, se mogoče vsaj meni zdi, da mogoče to ni bilo tako uspešno zaradi drugih političnih in pa kulturnih dejavnikov in se je zdelo pač primerno, da se danes, ko se vidite tudi v širšem mainstream javnosti spet to vprašanje pojavljajo in ko smo recimo priča tudi neki politiki, ki se spet hoče imeti za feministično oziroma za podelo, ki to, te stvari vključuje v svoje programe oziroma izreka neko deklarativno podporo, mogoče razmisliti, kaj lahko s tem storimo oziroma kako ne ponoviti nekih napak oziroma koliko sploh to stanje mislimo. Zdaj, zagotovo pa, ja, morda bi še bilo smiselno probiti koga iz
drugi skupin, pa žal pač nekateri niso imeli časa za deležbo. Jaz sem nekako končala, sem se ukvarjala bolj s temi praksami, ki so se v 80-ih, ko sem že omenila ja, tiste prakse, predvsem pač lezbične, ki so pa nekako problematizirale družino, trikrat so te socialistične družbe so ravno bile te feministične prakse, ki so pač nadaljevale svojim delom tudi v 90-ih. Tisto, kar bi se zdaj pač nekako, ker zdaj pač sploh nisem govorila o 90-ih, ker pač, ne vem, vedno govorim o 90-ih, zdaj sem se odločila, da ne bom, ampak dejansko se vrnila nazaj, ko sem tih problem, po eni strani mislim, da je zelo pomemben antinacionalistični diskurs 90-ih, vse, kaj se je dogajalo, vsa gibanja, ampak po drugi strani mislim, da pač je zelo treba kritično pristopiti tudi k temu, ker dejansko ta razcep med aktivizmom pa teorijo, ki se je zgodil, tudi ta depolitizacija skozi številne ženske študije, ne vem, pač tak naprej, ker pač se po eni strani, ne vem, pač analizirala, prinesla velik število knjig, ne vem kaj, različne teorije tak naprej, nekak je ostala pač v okvirih te, oziroma je ko kreirala, tako rečem, to politiko identiteta in v bistvu pač vzela kot glavni objekt feminizma spol, gender and sex, ampak dejansko v enem trenutku se mi zdi, da je izgubila tiste pač politični, politično ozadje. In v bistvu tisto, kar se dogaja tudi s queer sceno, se v enem trenutku depolitizirala. V Beogradu pač imamo eno queer sceno, ki pa dejansko ni tako vidna, ker dejansko problem viden in če si queer v Beogradu, ampak dejansko je zelo politično artikulirana, kar se tiče cele situacije. Tako da mislim, da je tukaj zadeva zelo kompleksna in ker mislim, da se tudi nekako moramo kritično osvrniti tudi na te prakse 90-ih, kar je pač ravno zaradi tega, kar jih je velik, ja, zahteva tudi velik časa. Ne vem, pač ne mislim, da jih ni bilo, za mene so zelo pomembni festivali Rdeče zori, Mesto ženska, sem pač leta sodelovala z njimi, mislim, da so pač zelo pomembni zaradi tega, ker so odprli ene prostore za različne debate, pa tudi, ne vem, ampak se mi zdi tudi, da je pomembno reči spet, da so v določenem kontekstu, v določenem letu, ko so se eni problemi pojavljali s svojimi temami oziroma gostjami, tako naprej reagirali na to dato situacijo. Tako da, ja, to bi nekako bil mu odgovor na to vprašanje. Lahko jaz vprašam, ker konstantno ponavljate dve besede. Ena je depolitizacija in drugo je reakcionarno. In me zanima, ali kaj se pomeni, na podlagi česa, odkud potem vide izjava za 80-a, za feminizem 80, da je bil v bistvu reakcionaren. Zakaj, mene zanima. Da ne bomo šli še en krok, ali zakaj so potem feminizem 90-ih je depolitiziran. Govorim čisto konkretno, prosim, iz konkretnih stvari, ki so se takrat dogajali, kako ste uspeli speljati to idejo ven iz tega. Namreč zanima me, zaradi tega, ker ko ste govorili o tem, kar ste raziskovali in vse te zadeve, niste navedli niti enega primera. In zanima ravno to, ker je potem Nataša rekla, ja, ampak takrat se je zgodilo to, se je zgodilo to, se je zgodilo to. Kako potem ocenjujete te stvari, ki so se zgodile, če v tem notru ne vidite političnost? Zakaj ne vidite političnost enih teh stvari? In to me zanima tako pri gibanjih 80-ih, ki naj bi bila reakcionarna, to so besede pač vaše, in ta apolitičnost 90-ih, zanima na podlagi česa sklepate na to. Ne bom trdila, da nekatera niso bila, ampak me okay, da se mi, da bo tako česa, lahko recimo ne generalno rečemo reči po te zadeve, recimo, ali pa, in to je mene zanima, kako, kakva bo reakcija na te konkretne, recimo, projekte, ali pa pobude, ali pa pač politične sili iz NGO, ali pa kakor, katerekoli oblike te. Mislim,
vsaka od teh stvari se je lahko da analizirati, se lahko da kritizirati. Nenazadnje, v tistem istem času so obstajale kritike teh istih projektov. Zanimiva stvar mi je, da pravzaprav vse prihajate nekako iz akademske sfere. Ne? In ko rečete, ko govorite o teh zadevah, jaz pokaj še meni zadevo, mislim, vi imate doktorat, delate magisterije, ne morate reči sam, zdi se mi, da je apolitično. Mene zanima, zakaj? Ne? Če bi se mi pogovarjala zdaj na neki drugi ravni, bi rekla, ok, prav, imamo druge vrste debate. Ampak če pa, če govorite o tem, da je treba odpreti politični prostor za feminizem, me pa točno na tej točki zanima, da je odpreti politično debato o feminizmu zdaj in o tem, kako gledamo stvari za nazaj. Vsakokrat znova se vrnemo na te zadeve, ja, takrat, ne, feminizem v določen času se je odzival na določene neke zgodovinska trenja, neke politične valovanje, ki so se takrat dogajali. Seveda, na kaj pa naj se drugega nanaša. Potem pa nekako za nazaj rečete, ja, ne, ampak pravzaprav ni bilo bistveno. In potem pridemo do zdaj, jaz se sprašujem, ampak kakšen je feminizem zdaj? Če se pogovarjamo o tem, da pravzaprav za vse za nazaj ni relevantno, ali pa ne bomo razložili, zakaj je apolitično, ali pa zakaj ne sprejmemo zdaj v danem času. Poleg tega me zanima še ena zadeva. Ko ste omenjali politični sistem, so se pogovarjali samo o socializmu. Ne? Mislim, mi živimo v brutalni obliki kapitalizma. In vendar se nihče ta trenutek ni ukvarjal s tem, da bi rekel, ja, te stvari, ki zadevajo feminizem danes, so tesno povezane s to brutalno obliko kapitalizma, ki ga živimo. A ne bi mi problematizirali, zdaj sem odprla cel spektr stvari, to ni eno vprašanje, ampak odprla sem cel spektr stvari, ampak odprla sem, dajmo začeti s politično debato. In za politično debato moramo problematizirati tudi to, zakaj nismo problematizirali na tej točki prav to. Če čisto pravilno zaznala, da seveda so se ukvarjali, da so se prizorjala na socializmu 80-ih, a pa predtem na tisto obliko socializma, me zanima, zakaj se zdaj ukvarjamo s tem, zakaj se izognemo s tem zadevom. Spravi, zakaj naj bi gledali tiste politike reakcionarne, zakaj naj bi gledali druge politike apolitične in kaj naj naredimo zdaj s sistemom, ki ga imamo zdaj? Razumela sem, v kateri smeri gre. Mislim, prvo za feminizem 80-ih, več mislim, ne vem, če se nanaša na mene, ampak mislim rekel, da je reakcionaren, ampak da je reagiral na tisto, pač na tisti patriarhat, ki se nekako reproduciral znotraj socialistične družbe. Glede 90-ih zelo je jasno, zakaj pač znotraj, tukaj sem govorila najprej o akademiji oziroma o ženskih studijah, zakaj znotraj tega pač na nek način postal apolitičen, kaj dejansko je. In zakaj, mislim, če pač sledimo ta razcep med aktivizmom pa akademijo, to pa jasno vidimo, kako so se ene stvari pacifizirale znotraj akademije, zakaj pač je znotraj akademije pa že pristane na tisto, pač, da enostavno da nima tole pač politični naboj, kar mislim pač, da so predeli za eno politično opcijo in da dejansko gre proti temu, ampak raziskuje različne oblike in ne vem pač, zdaj pač je veliko primerov, jaz ne bi šla v primere, ampak tisto, kar hočem povedati, tista percepcija, da se pač, ne vem, kdo prihaja iz akademije, kdo iz aktivistične prakse, jaz ne prihajam iz akademije, ker pač zdaj prvič v življenju imam službo znotraj akademije. Pred tem pač sem bila zelo aktivistična od 90-ih naprej in v bistvu mislim, da spet uvajamo ta problem 90-ih, to pač razdelitev na akademsko pa na aktivistično sceno, kar se tiče kapitalizma in tistega, kaj se danes dogaja, kateri so problemi, mislim, da Ana tudi povedala znotraj svojega, ja, zakaj je pomembno, tisto, kar, če hočemo politizirati feminizem in se ukvarjati s njimi, je tisto, kar na podlagi teh predhodnih praks je treba redefinirati to področje feminizma, kaj točno pomeni, tako da je pa to polje odprto za politično artikulacijo. Tako da mislim, da pač nekako ja, je veliko
veliko vprašanja si odprla, ne vem, kako naj na vse odgovorim, ampak ja, mislim, da se ene stvari tudi napačno razumeva. Ja, jaz bi sam rekla nekaj v zvezi s tem, kar sem prej omenila, ne, z NGO-izacijo, v zvezi z NGO-izacijo. In sicer, da pravzaprav se je cela vrsta problemov, vprašanj, ki so se odpirale, ki temeljno vprašanje neenakosti, recimo v 80-ih od nasilja, ne vem, ne, da so se pravzaprav, da se z NGO-izacijo premešča problem drugam. Ne z neenakosti, s problema neenakosti nasploh, ampak pravzaprav na vprašanje, kako pomagati. To je, mislim, na nekaterih primerih pač so se stvari na ta način odvijalo. Depolitizacija je zame natanko to, no, ne, to, da ne razmišljamo o teh multiplih vseh izkoriščanja, podrejanja in tako naprej, ki ga, to pa res nisem, ne, ni tega nisem izpeljala, seveda, ne, ki jih prinaša pač ta sodobni čas za razgradnjo države in tako naprej, ne. V bistvu, kaj, če razmišljamo o tem, kaj, oziroma, pač povem, kaj se meni zdi, da bi danes, ne, kako bi danes v tem trenutku opredelila neke feministične politične prakse, oziroma kako itak, mislim, feministične prakse so politične prakse, ne, po definiciji, se mi zdi seveda ves čas problematično to, da seveda na neki ravni, recimo na tej abstraktni ravni, ne, problematiziramo problem protislovja politiki na eni strani, prinašajo več pravic, recimo, in omogočajo boljše življenje. Hkrati, ne, pa v imenu strukturnega prilagajanja peha ljudi v še večjo, še hujšo revščino. Tiskar, meni se zdi natanko to problem, no, da ne, to, o čemu si tudi ti govorila, ne, da ne problematiziramo to, kar si zdaj omenila, ne, na koncu, da ne problematiziramo pravzaprav tega, kar se dogaja v svetu, ki ga živimo, v času, ki ga živimo. Jaz sem pač omenila prej begunce. Lahko bi omenila to še razgradnjo javnih podsistemov, ne, ki recimo jih ženske neposredno občutijo na svojem, na svojih plečih na ta način, da sicer imajo, da, ne, koliko imajo službe, ampak hkrati imajo, se to breme razgrajevanja javnih podsistemov seveda prinaša na njihova pleča. Politični razmisleki so zame pravzaprav tisti razmisleki, ki mislijo problem neenakosti, ne samo po etnosi, ampak ne, in ne samo v tem smislu, da, ne vem, si poskušamo priboriti vsak svoj kos pogače, ne, taki mehni pogači, ampak da mislimo pravzaprav te vsi podrejanja kompleksno in seveda znotraj tega specifične vidike za vsako z NGO je pa tako, apsolutno ne gre za to, da pravzaprav bi že po definiciji ne mogli biti politični. Jaz tega nisem mislila, ampak ne mislim tega. Problem pa je, da kakorkoli že so se prisiljeni prilagajati sistemu, ki ga mogoče tudi kritizirati. Vem. Mogoče samo še eno vprašanje, potem pa počas zaključimo, če imamo še kakšen komentar. Jaz bi povedala tri stvari, če se bom zapomnila. Tri prva je, da je
feministična skupina, najstarejša obstoječa feministična skupina v Sloveniji je seveda Škocja Le. In to verjetno ni na ključje, ne glede na to, da nima feminizma v nazivu. Druga vprašanje je depolitizacija v 90-ih. Jaz vidim v bistvu na ta način, da je en velik del feminističnih aktivist posrkala akademija, ki je omenjala Jelena, potem en velik del je posrkala politika, o tem nismo veliko govorili, in en velik del socialne nevladne organizacije, ki jih je, kar je v bistvu nakazovala Metka. In to zadnje mislim, da tudi ni naključje, ker se je pač v začetku, konc 80-ih, začetku 90-ih, smo feministke odprle problem nasilja nad ženskami, ki je potegnil za sabo zelo velik angažmaja. Mislim, da čisto pozitivni smisel, hkrati pa je to se mi zdi proizvedlo neke negativne učinke, ker se tukaj pač država, koliko domače pač rečem, na to fino obesla, ponudila financiranje, in s tem se v bistvu en velik krog teh NVO-jev, ki so nastajali v začetku 90-ih let, pač se je zapeljal po tej poti socialnega dela in je postajal vedno manj političen. To, kar sem zdaj povedala, je tudi samo kritika, ker sem jaz v tem pri polni zavesti sodelovala, čeprav se nisem zavedala posledic, ki bojo s tem izhajali. In tvar, ki sem jo želela rešiti, pa v zvezi s politična korektnost, ne marka, pa ne vem čist dobro, kateri zraz lahko uporabim, bom rekla s begunci in v zvezi s tem vprašanje mi, da ti postavlja, kaj je feminizem tukaj in zdaj, kaj je ta političen, feminističen angažman tukaj in zdaj. Jaz se sprašujem že od nekaj časa, bom rekla, govorimo o beguncih, Metka je danes lepo enkrat rekla begunci in begunke, ampak a vidimo, kdo prihaja kot begunc, begunka, a vidimo, da prihajajo, a smo sploh toliko senzibilni, da vidimo, da prihajajo družine, ne, in prihajajo moški. A se vprašamo, kje so tiste ženske, ki same iz takih in drugačnih razlogov ne morajo, ne smejo, ne vem kaj še vse, na to. Skratka, to je ena od tem, seveda, kjer ti feminizem tukaj in zdaj ne bil kaj zadelati. Zakaj pa, da ni slišati, pa kaj bi skovedel problem, se pa tudi sama sprašujem. Hvala. Jaz bi mogoče na tej točki zaključila razpravo. Definitivno se je pokazalo, da smo to šli samo za neke točke, ki bi se mogla še potem, ko smo naredili zgodovinski pregled, nadaljevati v artikulaciji politike feminizma oziroma feministične politike danes. Zdaj, pač upali smo, da bomo mogoče kaj tudi iz tega ne došel dobro odgovor, ampak očitno bo tudi treba še nadaljevati razprave v tej smeri. Tudi mogoče ne samo na kolikih knjizah, ampak dejansko na kakšnih skupinskih posvetih vseh gibanih pa iniciativ. Ker konc koncev pač kurla ni za podforma, pač tega vseeno ne popušča. Takšen meri, kot je bilo to potrebno. Tako da jaz sem za konc zahvaljujem še enkrat gostem, se pa Jene Petrovič, Metka Vucinčeplak in pa Marini Šiši za udeležbo. Še enkrat društvo za promocijo žensko kulturi, mesto ženske in pa Gmerili Škuca, organizacijo in pomembo prostora in so ostalo podporo. Za konec pa samo še povabim tiste, ki vas zanima, čez 10 minut bo še en dogodek na Filozofski fakulteti in sicer uvodno predavanje pravnega seminarja Metafizika zdaj, ki bo izjemno poteka danes po delavnici 430, tudi v sklopu dogodkov IDŠ. Če danes ne morete, pa vsako sredo od 6. dalje v prostoru Žuto Skvotec Tovarna Rok, torej danes seminar Metafizika zdaj izvajajo nekaj je Jan Pincer, tako da to je danes še en dogodek. Drugače, to za danes naše strani, pa še enkrat hvala pomoči za priživost.